Koprskega studia 10D. Pripravljamo novo jed, danes bomo naredili nekaj odličnega, hitro pripravljenega in zdravega. Spekli bomo čičerikine mafine. Čičerika, to je ena stročnica, ki je zelo bogata z beljakovinami. Čičeriko bomo, smo jo prej skuhali, oziroma 24 ur se je namakala, smo jo skuhali, dodamo v mešalnik. Ne sme biti preveč razkuhana, ker potem ni okusna. Dodali bomo malo ovsenih kosmičev, ki so se namakali v mleku. Ovseni kosmiči imajo veliko balastnih snovi in verjamem, da marsikdo po napornih praznikih potrebuje nekaj začiščenje. Dodali bomo sneg dveh beljakov, da bodo naši mafini rahli. Tu vidimo, da je res pravi snegec, tako je zdaj kar v nekaj delih sveta. Dodali bomo parmezan. Parmezanček smo že prej naribali. Tukaj imamo različne sire zmešane skupaj, tako da so različni okusi. In dodali bomo malo blitve, ki smo jo nabrali pred eno uro na vrtu. Sveža, mokra od dežja, oprana. Mi smo jo seveda še dodatno oprali. Vržemo se noter, tudi če so taki dolgi repki. Vemo, da zelenjava bolj, ko je temna, več ima beta karotena, tako da dobi naše telo vse potrebno za rast naših celic, za dobro počutje in za povečanje odpornosti. Dodamo malo grobe soli, groba piranska sol, to je res nekaj posebnega, ko nam pride ta sol, v bistvu hrana s to soljo. Ko dobimo ta okus, začutimo, da je drugačna od ostalih soli. Potem imamo ekstra deviško oljčno olje, malo peteršila še vmešamo noter. Tukaj imamo vejco rožmarina, da bo lepo dišalo. Te trde delce odstranimo, da ne bo pa še trdo pol, ko zagrizamo v mafine. Dodali bomo malo še, tukaj imam sicer nekaj suhega, nekaj svežega šetraja, tako da nam bodo ti mafini, ko bodo topli, ko bomo zeli tople iz pečice, bo kar lepo zadišalo. In to se skupaj zapremo. In bomo poskušali narediti na tako gladko maso. Vidimo, da se nam je kar lepo, malo moramo še pobrati okoli te delce. To že zdaj lepo diši. Bi tukaj dodala še malo sira. Lahko dodamo tudi še malo kosmičev, da bodo mafini taki lepi sočni. Bomo kar vse stresli. Še malo čičerike. Da se bomo pošteno najedli, da ne bo to samo za degustirati. Mislim, da je. Bomo pustili, da ostane malček koščkov, da ni prav tako kremasto zmleto do konca. Se mi zdi vseeno boljše tudi, da ko ugriznemo v mafin, da vidimo, kaj pravzaprav je notri, iz česa so pripravljeni ti mafini. To si bomo, tukaj imamo že pripravljene modelčke. Modelčke so iz silikona. Ups, že bežijo. Modelčki so zelo priročni, bi rekla, oziroma praktični, ker jih ni potrebno mazati. In se nič ne prime, se nič ne zalepi, tako da bomo kar lepo
jih z lahkoto napolnili. Tukaj imamo kar šlico. Si dodamo noter. Če bi se na kameri zaznalo tudi vonje, bi bilo to zelo dobro. Na žalost, naši gledalci ne morejo vohati teh zelišč, ki smo jih dali notri, kako lepo dišijo. Je pa res, moram, da že zdaj, ko je sveže lepo diši, kaj še lepo, ko bo pečeno. In ko bomo še bolj lačni. Mislim, da je ravno prav gosta masa. Tukaj si sami malo, si sami reguliramo sestavine. Vidimo, če je preredko, dodamo malo večje čerike. Če je pregosto, mogoče namočimo ali pa dodamo še malo mleka. In s tem dobimo tako maso, da jo lahko potem nabrizgamo v te modelčke. So lepi tudi za videti, niso samo dobri, ker vemo, da hrano prvo pojemo z očmi, šele na to pridejo na vrsto naše brbončice in na želodec. To je pečeno v 20 minutah, pečico imamo že ogreto, tako da bomo zelo hitro spekli in pripravili krožnike. To odnesemo v pečico. In čez 20 minut dober tek, ne? Mafini. Zdaj smo naše mafine vzeli iz pečice. Vidimo, kako so lepo zlato zapečeni. Zdaj si bomo pripravili malo podlage na naš krožnik. Malo sveže špinačke. Glede na to, da živimo v Sredozemlju, imamo res zelenjavo svežo na vrtu. Čeprav je ponekod bil v Sloveniji že snegec, pri nas tega ni. In lahko nabiramo svežo zelenjavo. Jo, to je nekaj krasnega. Vidimo, kako grejo, kako jih lahko vzamemo brez problema ven iz modelčka. Se nič ne zalepi, nič ni masno. Tako da res, to jih potem samo speremo z vročo vodo. In imamo že pripravljene za naslednjo jed. To bomo malo posuli s sirčkom okoli. To, kar nam je ostalo, ker imamo že notri sir. Tudi čez in dekoriramo s črnimi oljkami. To mislim, da je tak kar dober zalogaj. Okusno. Dober tek.